Aurora in Žiga, kaj mislita, da je bilo danes odločilno, da se vaju soigralci izbrali za MVP-a? Ja, ko sem prvič jokala za ekipo in ko sem bila žrtvovalna za disko. Layouti. Kaj sta si do zdaj na Vijucu najbolj zapomnila? Opening ceremony in tekme, ko smo zmagali. Kako se igralci iz vseh držav ful dobro razume med seboj. Aurora, če bi morala na turnir vzeti samo 5 stvari, kaj bi vzela? Kopačke, pa en dres, drugi dres, pa zvočnik, pa denarnico. Žiga, ti si spirit captain tvoje ekipe. Kaj je v bistvu tvoja naloga? Da so vsi skozi nasmejani, da se dobro razumejo, da kličejo pravilne klice in da imajo pač dobro odločitve na igrišču glede spirita. Bravo, čestitamo. Aha.